kaj je to v resnici preroštvo? Preroštvo je v bistvu energija, ki jo znamo brati pred njeno fizično manifestacijo, torej v njenem izvoru. Tle se ne gre v resnici za napovedovanje prihodnosti, kakor ljudje to mislijo, ampak preden se neka stvar pojavi v našem okolju, v naših dogodkih, kakorkoli že, moraš vedeti, da je najprej obstajala njena energija, njena osnova je vedno prva energijska. Ker pa so energijski svetovi frekvenčno in dimenzijsko bistveno hitrejši kot pač naš 3D svet, ki ima upočasnjeno frekvenco, zaradi tega se stvari lahko dotaknemo, a ne? Torej najprej energija in potem je odmev te energije, kar mi vidimo kot rezultat in v bistvu odziv oziroma neki v naši resničnosti. Preroštvo je sposobnost, da, a viš, kaj reče ljudje, jaz lahko vidim v prihodnost. Ne gre se za to, da vidiš v prihodnost, ker ne moreš ti realno gledati v prihodnost, zaradi tega, ker če res nikjer ne obstaja, kako boš to gledal, gledaš pol v kaj, ampak kaj ljudje s tem mislijo, vse jaz razumem, kaj so hote razložiti, ampak kaj v resnici preroštvo je to, da je nekdo sposoben pogledati energijo, ki je že bila ustvarjena in vedeti njen rezultat, ko bo to prišel v 3D svet, bo videti tako in potem se to zgodi in potem ti vsi, razumeš, ploskajo, bravo ti, to je točno to, koliko si pa ti zdaj dobro to ugotovila, a ne, ampak to je v bistvu to. Ti a veš, v bistvu, če bi čisto realno, ampak vse kles ne gre za realnost, ko govorimo o duhovnih energijah, ampak če bi čisto realno mi gledali, je v bistvu preroštvo gledanje nazaj. Ker ti najprej ugotoviš tisto, kar je bilo prvo, torej tisto, kar je bilo prej, pa smo spet po vprašanju, kaj je bilo prej, kura ali jajce? To je spet to vprašanje, ob katerem se lahko zdaj definitivno nasmejimo. Kura ali jajce? To je definitivno to isto vprašanje, ampak v bistvu je to. Mi znamo prebrati na energije, ki so bile postavljene, znamo definitivno definirati, kaj bo rezultat tega. Ampak če jaz nekaj vem in imam še čas, da se na to pripravim, imam čas, da se na to pripravim, imam čas, da karkoli znotraj tega spreminjam, ker mogoče pa mi ni čisto všeč, kar vidim na drugi strani, kar bo rezultat tega, potem temu rečemo, da sem prerok, ki ima neko manifestacijsko prednost in ja, potem definitivno lahko vplivam na stvari in vse prav. Se taka sposobnost nam vsem pripada in preroštvo je v bistvu orodje, ki je nam dano za to, da bi mi to lahko delali. Ne pa razumeš, da smo tam, da nas vrže nekdo zajca sredi džungle in pa zajc gleda in kaj zdaj, kaj itak ga že nekaj zadel. Ne, razumeš, zato bi vsak, ne samo nekaj hoče z magijo, pa kaj ukvarja, zato bi vsak izmed nas hotel se v življenju naučiti te izostrene intuicije, ki mi pravimo preroštvo, hotel bi biti zavesten glede tega, hotel bi delati te vpoglede, ki dostikrat se res brez veze matramo, čist direktno ti bom povedala. Dostikrat se res brez veze matramo, pa sami ugotavljamo neke stvari, ko je že, mislim, prepozen. Se ne gre za prepozen. Se pa je pa pač neka učna izkušnja, ampak ni potrebe po tem, ne? In stajajo vsi živi načini, kako lahko v bistvu ti dostopaš do tega. Različni načini so, preroštvo nima samega načina. Moraš imeti tune karte, pa jih pa obrneš in to je to. Ne, obstajajo številni načini, kako ti lahko prideš do tega. Eden izmed načinov je vsekakor, ki jih ima znotri veliko, je tečaj mističnih ved prerokovanja. Jaz tebe naučim tam izjemno veliko načinov,
prerokovanja, zato da ti ugotoviš, potem, ok, dobro je vse poznati, da ugotoviš, ta mi je pisana na mojo kožo, ta ni, s tem ful rezoniram, ampak zato, da ti dam dostop do takih informacij. Če ti bo to všeč, če te to zanima, če ti je zdaj ta ideja o preroštvu zavibrirala kle v tvojem srcu, si prosim to poglej na potovanje duše.si, tečaj se prične kmalu in se te bom veselila, če te bom na njem videla.